Dobro večer. Najprej lepo pozdravim predavateljico, magistro Marijeko Baljkovec Debevec. In vse navzoče, glede na to, da jo verjetno vsi dokaj dobro poznate, naj opomnim samo na to, da je diplomirala iz etnologije in zgodovine, magistrirala na etnologiji in kulturologiji, da je dela že vrsto let, od leta 98 v Slovenskem šolskem muzeju, kjer je pripravila vrsto razstav in tudi publikacij, zlasti to zadnjo, Obleka v šoli, ki bo nekako predstavljena oziroma se bo prepletala skozi današnje predavanje. Knjiga je izredno lepa, izredno lepo tudi oblikovana, tako da je vsekakor vredna branja. Prosim. Hvala lepa. Vse vas kar izvolite. En lep pozdrav, en lep dober večer vsem dragim prijateljem, prijateljicam, ki ste danes tukaj in vsem, ki vas zanima oblačilna kultura, oblačilni videz v šolstvu, o katerem bomo danes malo spregovorili. Najprej bi se najlepše zahvalila Zgodovinskemu društvu Ljubljana, ki me je povabilo, da pač predstavim tole publikacijo, ki je nastala ob nekako zaključku celotnega projekta oblačilne kulture v šolstvu. Pozdravljam vas tukaj z enima dvema podobama, z eno lušno mestno šolarko, tam ne piše sredi 30-ih let. Vidite, da je oblečena lepo in dobro od nog do glave in lepo opremljena za šolo. Ampak, a so bili vsi otroci tudi tako oblečeni? Tukaj v tem kotičku vas pa pozdravljam z eno vezenino, ene rožice so, ki pa niso samo rožice kar tako, pač pa je vezenina, ki jo je imela ena takrat dijakinja, danes že davno upokojena učiteljica, na šolski hali na obrazničku objavi. Toliko za začetek, pa gremo naprej. Samo malo preden prav stopimo v to našo današnjo temo, bi vam želela za razmislek reči tale stavek, šola je odsev časa. Na šoli se nekako zrcalijo vse širše družbene, kulturne, gospodarske, politične spremembe in vplivi in se kot da bi ena točkica šola zelo, zelo dobro razpoznajo potem, ko to stvar malce obdelujemo, pa ni treba tudi, da zelo znanstveno obdelujemo, ampak lahko vsak sam, ker to pa je tema, ki jo doživi prav vsak, pač vsi imamo izkušnje s šolo, lahko podoživi, kako se ta družbena klima odraža tudi v šoli. Tukaj imamo za ponazoritev ene tri slikce, srednjeveško šolstvo, socialistično šolstvo in seveda današnji sodobni računalniški čas. Zakaj tema o oblačilni kulturi v šolstvu? Predvsem zato, ker nas je vse kakih 10 let, lahko rečem, se vztrajno so klicali, spraševali, bodi si mediji, bodi si raziskovalci na vprašanje o tej temi k nam muzej. Skratka, predvsem novinarje je zelo zanimalo, od kdaj uniforme, kako so se nosile in če ne narediš ene poglobljene raziskave, potem ne moreš dati enega relevantnega odgovora. Zato smo se te teme lotili in kot boste lahko videli, prav sreča, da smo se jo, ker je bila ta tema zelo, zelo aktualna v minulem šolskem letu, torej v letu 2013-2014. Morda se boste spomnili, da smo
da smo vse te stvari spremljali tudi v medijih, namreč zelo aktualna je tema o šolskih reformah v Sloveniji. Če se boste spomnili, poslanska vprašanja so bila sprožena ali uvesti uniforme spet v naše šole ali ne. Zato je moral minuli minister dr. Jernej Pikalo pripraviti, sestaviti posebno delovno komisijo in ker smo mi to temo že imeli obdelano, me je to komisijo tudi povabil, da smo lahko pokrili ta zgodovinski vidik te teme. No, delovna komisija je zelo aktivno sodelovala in rezultat je bila anketa. Anketa, ki so jo izpolnjevali šolarji, starši, učitelji in tukaj imate en rezultat te ankete. Imelo je več vprašanj, ampak poglejmo samo tisto glavno vprašanje, ki nas najbolj zanima. Ali so ljudje za to, da uvedemo uniforme v naše šole ali ne? Sodelovalo je, kot vidite, toliko oseb in 56% je bilo za ne in kar 36% za to, da bi uvedli uniforme spet v naše šole. Če odštejemo še tistih 8%, ki so bili neopredeljeni, je to pravzaprav zelo majhna meja. In če pogledamo tukaj, ko je pa na majhno napisano, upam, da vidite, ker je žal čisto od spode, smo mislili, da bo šlo malo više, tale slika pa ne gre. 47% za ne in kar 45% za da. Zakaj? Zato, ker je tradicija šolskih uniform, šolskih uniformnih oblačil na tem območju bila močnejša. In se to še danes odraža. In en zelo hiter skok od tega, kako smo se začeli ukvarjati, do knjige, ki jo danes predstavljamo. Prvi razstavni korak je bila razstava Šolska moda na fotografijah ali kako nam šolske fotografije prikazujejo in približujejo šolsko modo. Imeli smo razstavljeno okrog 80 različnih fotografij iz različnih obdobij in ugotavljali smo, kako nam res prav vsaka fotografija lahko pove neko zgodbo. Imela je ta razstava še en vzgojni vidik, namreč to, da naši mladi obiskovalci, ki prihajajo v muzej, vsi vemo, da se vse vpreg danes fotografiramo, ampak stvari ne dokumentiramo. In torej, za trajnost, za muzejsko dejavnost, za raziskave, so uporabne samo fotografije, ki imajo tudi podatke. Kdo je bil posnet, kdaj, približno in tako dalje. Tako da sta bili te dve glavna elementa, glavna poudarka dana tukaj pri tej razstavi. Bi pa želela omeniti predvsem en zelo lep spomin. To razstavo nam je odprl pesnik Tone Pavček, ki se je zelo prijazno odzval vabilu, to je bilo leta 2009. Povabili smo ga pa, zakaj? Mnogi se najbrž spomnite pesmice Prvič v šolo, kjer Pavček začne. Pa so hlače mi se šili in dobili mi klobuk, staro čitanko dobili, vse za dober priti vnuki in tako naprej. Pavček nam je tisti večer povedal, da mu je hlače se šila njegova mama, Ana, in sicer iz njene obleke, kar je povedal dvoje. To, da so fantje na slovenskem podeželju ponavadi ob vstopu v šolo šele dobili prve dolge hlače. Prav tako je tudi druga stvar zelo pomembna, namreč to, da so nekoč prekrojevali oblačila iz starejših, iz blaga naredili oblačila za otroke. No in seveda je zelo pomenljivo, da se pesmica o šoli pravzaprav začne z oblačilno kulturo, kar pomeni, da je to en zelo pomemben element in da to ni samo tema tista taka obstranska, kot naj bi se jo v šolskem muzeju lotevali, poleg seveda zelo resnih tem, za katere veste, da se jih, ampak da je to tudi čisto pomembna tema. Naredili smo naslednji korak, bolj poglobljeno razstavo, ki je nosila naslov Kaj naj oblečem za v šolo.
In zakaj ta naslov? Danes, kljub temu, da nas mediji ali pa pač realno življenje vsak dan bolj opozarjajo na to, da je vedno več otrok revnih, pa kljub vsemu je še velika večina otrok takih, ko stoji preden zlasti v tistih najstniških letih, ko si želijo ugajati, stojijo pred polno omaro oblačili in rečejo, kaj naj oblečem za šolo. Ampak to isto, to enako vprašanje smo, potem ko smo raziskovali, zasledili tudi skozi vsa obdobja nazaj in recimo ravno leta 1876, kjer imate tukaj napisano Učiteljski tovariš, pomemben pedagoški časopis, se je pod enakim vprašanjem spraševal, kaj obleči za v šolo in kot vidite iz konteksta, kjer piše, pomagajte nam oblačiti revne šolarčke, ki še toliko obleke nimajo, da bi v šolo mogli. Torej, obrneno na glavo, žal se nekatere stvari tudi ponavljajo. Samo na hitro, prvi del razstave je nosil naslov Ohranile so se, da nam pripovedujejo. Razstavili smo originalna oblačila šolskih otrok in učiteljstva. To so krasne, čudovita oblačila, ki vsaka po svoje nosijo neko dušo, neko svojo zgodbo, neko svojo pripoved. Ampak, kot vemo iz prakse, da je teh oblačil v resnici ohranjenih malo, smo se odločili še za en drug del razstave pod naslovom Kako bi bilo, če bi ponovno oživele. In smo se lotili rekonstrukcije oblačil, en zelo lep projekt Srednjo šolo za oblikovanje in fotografijo iz Ljubljane, kjer smo skupaj z mentoricama sodelovali z dijakinjami in s pomočjo fotografij in pogovorov in intervjujev izdelali potem oblačila, kakršna naj bi nosili v šolo tako učenci kot učitelji. Dekleta so povedala, da je bila to zelo zanimiva izkušnja zanje, naučile so se tudi starih materialov, naučile starega načina šivanja in kar je še posebej dragoceno, en delček tega projekta so ohranili v tej šoli tudi za naprej v pripouku. Ker ima vsaka razstava seveda spremljevalne programe, tukaj izpostavljam samo dva, ob razstavi smo pripravili tudi učno uro ročnih del, ki je vsakodnevna stalna ponudba našega muzeja, ker vemo, da danes se v osnovnih šolah, razen pri, recimo, pri krožkih, pri prostovoljni dejavnosti, ne učijo šivanja, nimajo tega pomembnega predmeta ročnih del, kot je včasih bil, zato pa se v muzeju lahko naučijo prišiti gumb in vidimo, kako zanimanjem se tega lotijo in si potem odnesejo to za spomin. Nadgradnja tega je vezenje, torej izdelava voščilnic, prav zdaj poteka pri nas v muzeju delavnica izdelovanja voščilnic. Po motivih, starih motivih, ki jih pri nas tudi hranimo, se pač izdelujejo voščilnice. Ker pa vemo, da v muzej radi prihajajo mladi, srednješolce je pa malo težje privabiti, smo pa pripravili še en program in sicer pod naslovom Moda ljubljanskih srednješolcev, kjer pa so študenti modnega oblikovanja pod vodstvom profesorice Almire Sadar šli po Ljubljani in iskali pa dijake, ki izstopajo od povprečja in pač smo imeli tudi eno zelo zanimivo predstavitev in pogovore o tej temi. Izdali smo tudi koledar s temi podobami za leto 2013, Išle so različne publikacije, zloženke, vabila, predvsem pa tematska številka šolske kronike. Zdaj mnogi poznate, da pač naš muzej izdaja to revijo Šolska kronika. V tej je prav posebej so bili povabljeni različni strokovnjaki, ki se ukvarjajo s tovrstnimi vprašanji, da smo zajeli in obdelali različne teme iz oblačilne kulture v šolstvu. Ker pa je ta reč kar obširna, smo pa, kot sem že prej rekla, naredili v začetku letošnjega leta, v septembru, piko na i temu projektu in izdali tole knjigo Obleka v šoli, ki
povzema take bistvene ugotovitve, ki so tudi tukaj, tole se bojo lotili najbolj zahtevnejši raziskovalci. Ta knjiga je pa prav namenjena prav vsakemu bralcu, ki se nekako želi srečati s šolo, ki se želi mogoče malo spomniti časov, ki jih je sam doživel, ali pa spoznati še kaj drugega, ki jih ta knjiga prinaša. Seveda je knjiga napisana pač znanstvenim aparatom, poskušali pa smo besedilo pripraviti čim bolj prijetno za vsakršnega bralca. Mogoče samo še o zunanjem videzu. Mislim, da smo se srečali oziroma se že več let skupaj delamo ena posrečena ekipa. Tukaj sta tudi oblikovalca knjige Ksenija Guzej, kolegica, in Marjan Javoršek, ki oblikujeta, pa seveda računalniški oblikovalec Matjaž Kavar, kjer pač redno sodelujemo pri takih projektih. Pa malo pokukajmo v knjigo, za več boste se mogli sami potruditi, ampak samo nekaj istočnic. Kaj je šola? Kaj pričakujemo od šole? Predvsem to seveda, da nas nauči brati, pisati, računati, ampak je šola še veliko, veliko več. Vse za šolo nekdanjih dni je veljalo, da nauči otroke reda, čistoče in tudi skrbi za lepo zunanjo podobo. In vse to in vsi ti družbeni odnosi, vse to se poraja v šoli. Posebej pa smo seveda želeli poudariti ta pogled na oblačilno kulturo. Seveda, vsi nosimo obleke. Danes jih večinoma kupujemo v trgovinah, bolj redko se odpravimo do šivil in krojačev. Včasih je bilo pa obratno. In kako so se sploh šivilje in krojači naučili šivati, kako so pridobili to znanje? Od tiste pravljice, ko jo je napisal Kete, Šivilja in škarice, ki jo vsi dobro poznamo, pa do tega, kako se je razvijalo to obrtno šolstvo. Tole nekako predstavljamo v tem poglavju. Naj samo zelo na hitro omenim, da je prvi krojač v Ljubljani v arhivskih virih omenjen leta 1365, in da je med tema letoma, ko sta tukaj navedeni te dve letnici 1521-1550, bilo v Ljubljani le 8 krojačev, kar je pomenilo, da so imeli kar veliko dela za vso to modno populacijo. Potem je šel seveda razvoj šolstva naprej, od raznih obrtno-nadaljevalnih šol do ene zelo, zelo pomembne šole na tem področju, državna obrtna šola na Aškerčevi, zgrajena leta 1911, ki jo danes vidimo tukaj v tejle podobi, si jo ne predstavljamo, da se tukaj avtomobili zdaj vozijo in je tukaj srednja kemijska, strojna in gimnazija Aškerčeva. Zdravim pa vidite še eno rušno gospo za šivalnim strojem. Šivalni stroj je prinesel veliko revolucijo v izdelovanju oblačil. Zanimivo, da se je pri nas na Slovenskem dokaj hitro pojavil, že konec 19. stoletja, medtem ko drugod po svetu bolj v sredi 19. stoletja. Ohranjena je en zanimiva zgodbica, zapis. Tukaj od spodaj, ne vem, če vidite, govori o Finžgarju, očetu Frana Saleškega Finžgarja, ki je bil krojač in je bil napreden in eden prvih, ki je nabavil šivalni stroj. Doma so bili seveda na Gorenjskem in ljudje so tradicionalno verjeli, da je najbolje sešiti hlače recimo na roke, ne pa z novim šivalnim strojem. No in tukaj je en od možakarjev, ki je naročil hlače pri krojaču Finžgarju, mu strogo zavičal, pa glej, da mi boš sešil na roke, sej tvojemu novemu kolovratu prav nič ne zaupam. Torej, lepa prispodoba šivalnega stroja. Zelo hitro
so se morale šivanja učiti tudi učiteljice. Sploh je, kot bomo potem videli, za učiteljice veljalo, da morajo biti lepo oblečene in tukaj imamo ohranjeno eno lepo pismo učiteljice, ki je pisala leta 1916 pismo svojemu fantu. In mu je med drugim zaupala tudi to, šivam obleko za praznik, ker moram iti za procesijo. Se zahteva od učiteljic, da so v procesiji in primerno oblečene. Da vsakdanje obleke niso dovolj dobre za te purgerje in potrebno je sešiti nekaj po zadnji modi. Obleka je sedaj gotova in procesija bo rešena in tako naprej. Skratka, zgodba, seveda se je tale Zefi potem poročila in se s tem odpovedala tudi učiteljskemu poklicu, kot je pač takrat veljalo. Pa poglejmo malo na tiste, ki so prvi stopili v učiteljski poklic. To so bili moški učitelji. In že Trubar je nekako želel, predvideval, zahteval, da se učitelji oblačijo dostojno, ker s tem kažejo tudi na dostojen odnos do svojega poklica. Zdaj, v knjigi je tudi več takih misli, poskušala sem zbrati take, ki govorijo o obleki in o tem, da nam dajo še kaj več misliti. Tako recimo tudi tale, lažje je presojati učiteljev frak, nego učitelja samega. Torej, lahko malo razmislimo, kaj vse ob tem pomeni. Torej, učitelji naj bi skrbeli za neko dokaj brezhibno podobo v družbi, kar lahko vidimo potem tudi, ko so se pridružile že učiteljice. In vidimo tukaj čudovito opravljene dame, učiteljice iz Ljubljane, ki so res kazale to svojo podobo s temi krasnimi klobuki in z obleko tako, kot se spodobi. Pa tukaj je ena lušna učiteljica, Ludovika Košenina, učiteljica Otona Župančiča, tudi pač z modno podobo takratnega časa. Tam na zgore pa piše, učiteljica ne bodi modna dama. Sprva so se učiteljice, ki so nastopile v učiteljski poklic od leta 1870 naprej, res držale teh strogih norm. Oblačila so bila dolga do tal, rokavi dolgi, čim več zakritega telesa. Morale so biti lepo urejene, vendar ne načičkane, torej ne pretirano izstopati z nečimrnostjo. No, ampak norme so se počasi, se vemo, ko začnejo ženske stopati v to polje modnega oblikovanja, začele počasi rahljati. No, tukaj še vidimo učiteljico, ki je za razliko od tistih mestnih, ljubljanskih, se vidi, da je ta učiteljica na podeželju in vsekakor bistveno odstopa od podobe podeželskih žena že s tem klobukom. Ampak če pa od bližje pogledamo njena oblačila, fotografijo, če približamo, vidimo, da so materiali slabši, da ni takega razkošja, kot je bilo to pri recimo tistih ljubljanskih. In tako so šle učiteljice s podobami naprej, vse do leta 1925, ko je prišlo do tega, da se je moral s tem ubadati celo takratni prosvetni minister Velja Vukičević, v takratni kraljevini SHS, poznaje kraljevini Jugoslaviji. Zakaj? Namreč, oblačila, krila učiteljic so se skrajšale do grozne dolžine, do sredine meč, dekolteji so postali večji, rokavi so se skrajšali, skratka, neprimernost. Tako, da je minister moral izdati celo ukrep o primernem oblačenju učiteljic. Zato je napisal, učiteljica ne bodi modna dama, ostriženih las, rdečih lic in tako naprej. Skratka, naj kaže učiteljica primerno podobo svojemu poklicu. Potem imamo tukaj še en utrinek, pa iz mlajšega obdobja,
začetek 60-ih let, ko vidite, da je učiteljica peljala svoje otroke na izlet v Koper in je tam krasna kot Vesna, ne, iz filma. Pa tukaj, kot smo že prej rekli, tisto vprašanje, kaj oblečemo za v šolo, prav tako so se spraševali recimo v Pionirju, v mladinskem časopisu, ki se ga vsi spomnimo iz leta 1962 in ponujali različne modne možnosti. Seveda pa še takrat, leta 62, si prav gotovo nihče ni mislil, da bodo učiteljice v šolo hodile v kavbojkah. Namreč, že to, da so prišle v hlačah, se je začelo nekako ta meja premikati tam v začetku 70-ih let. To je bilo nekako dovoljeno predvsem za športne dneve. Šele postopoma, seveda so bile to urejene hlače na rob in tako naprej, šele postopoma se je pač to obrnilo pravzaprav na glavo, da danes praktično vse učiteljice hodijo v šolo v kavbojkah. In tukaj, če se spomnite tistega, kar smo na začetku rekli, kako se v šoli odražata splošne norme, splošna družbena klima, ne nazadnje tudi modne zapovedi. Oblačilni videz učencev, spet ena misel iz takratnega časa 1861 v učiteljskem tovarišu zapisana: najlepša obleka za mlade ljudi je tiha ponižnost in čistost vesti. Torej ponazarja tudi duh tistega časa, kakršen naj bi učenec bil. Ponižen, pošten in tako naprej. Tukaj se nas lepo pozdravlja en čudovit fant, Ljubljančan, fotografija iz Mestnega muzeja Ljubljana 1887. leta, prav tako, kot vidimo, zelo, zelo lepo oblečen. Ni ga zeblo ne v noge, ne v glavo, z lepim plaščom, s torbico in tako naprej. Tukaj so pa trije nadebudni dijaki iz Maribora in zlasti pri srednjem se lahko spomnimo tiste navade, ki je veljala, da so imeli otroci obleko, ko so jo recimo dobili za prvi šolski dan, še dolgo potem in so bili rokavi prekratki, tudi hlačnice prekratke, ali pa predolgi, ker so jih ponosili od otrok, ki so bili pred njimi, od bratov ali sester. No in tukaj moramo seveda omeniti tudi to razliko med mestnimi in vaškimi šolami, med premožnimi in revnimi. Tukaj imamo eno naših najljubših razglednic, lastnik je profesor Škrabec, kjer so otroci pred vaško šolo, osnovno šolo Telče, takšni, kot so hodili v šolo takrat. Poslana je bila tale razglednica leta 1920. In tukaj pri tej podobi lahko rečemo neko ugotovitev splošno, posplošeno mogoče, da so deklice, recimo v tem obdobju, pa še prej tudi, izgledale kot pomanjšane odrasle ženske, ker pač ni bilo posebne otroške konfekcije, in dečki kot pomanjšani odrasli moški. Pa še nekaj je zanimivo, mimo grede omeniti, ker k oblačilni celotni podobi spadajo tudi torbice. Kako so se ljudje znašli? Iz tistega, kar so imeli pri roki, so uporabili tudi stvari za v šolo, kot so tukaj cekrčki. Rekli smo, da so bile razlike med mestnimi in vaškimi šolami. In Franc Aleški Finžgar nam je v letih mojega popotovanja ohranil en simpatičen spomin. Namreč, že prej sem omenila, da je bil njegov oče krojač in ko je šel v ljubljanske šole, so mu doma sešili zelo kvalitetno obleko. Po vzoru nekega plemiča iz sosednega kraja. On je tako samozavesten, bi lahko rekli, prišel v Ljubljano v šolo. Ko pa je stopil v razred, so se mu sošolci začeli smejati, ker ni bil oblečen tako kot ljubljanski šolarji. Torej, imel je drugačen klobuk, imel je neko sukno z nekimi velikimi gumbi in skratka bil je posmeh
za katerega se je, kot potem piše, ga je ta spremljal še vrsto let, da je potem nekako prerasel to bolečino. Kako je on mislil, kako je lepo napravljen, v resnici so se pa iz njega norčevali. Torej, te razlike želim poudariti med mestnimi in vaškimi, med premožnimi in revnimi. Omenila sem že prej, ko smo se spomnili Toneta Pavčka, kako je bil pomembna, kako je bila pomembno oblačilo ob vstopu v šolo. In to najdemo v različnih zapisih, tako v pedagoškem časopisju, kot smo rekli v pesmicah. Skratka, to pa je ena stvar, za katero bi lahko rekli, da traja kontinuiteta od začetkov do danes. Da se za začetek šole, ob vstopu v šolo, nekako daje posebna skrb obleki za otroka, ki bo postopil prvič čez šolski prag. Vse do današnjih dni, kot vemo. Pa se spomnimo Ivana Cankarja, ki je pa to svojo prigodo opisal v črtici Moja pot v šolo. Zapisal je takole, doma so mu dali sešiti novo obleko, ki je bila sicer preohlapna, prevelika, ampak bila je nova in krasna. In z bratom sta šla skupaj na prvi šolski dan v šolo. Bil je en lep jesenski dan, sonce je sijalo, ampak na poti je bila ena sama velika luža. In bogi Ivan se je spotaknil in padel ravno v to lužo in umazal svojo lepo novo obleko za prvi šolski dan. Potem piše, da ga je brat kot biriča gnal nazaj domov, da se je preoblekel v stare cunje in zapiše nekako v tem smislu, da je to pač kazalo na njegovo nadaljno življenjsko pot. Omenimo samo še šolske dobrotnike, ki so poleg tega, da so na različne načine pomagali šolam skozi vsa obdobja, zelo, zelo veliko pomagali tudi z obdarovanjem z oblekom. Tukaj imamo enega najstarejših zapisov v pedagoškem časopisju o tej temi, kot piše, na vrata nunskega samostana je letošnji Miklavž prinesel obleke za ubožne učenke. Zelo razširjeno je bilo to obdarovanje z oblačili ravno za miklavževanje in pa za božičnice. Mnogo krat se je dogajalo, da so bile to posebne prireditve. Najrevnejši otroci so dobili oblačila nova, se šli med prireditvijo preobleč in se pokazati novi obleki in tistim dobrotnikom, ki so darovali ta oblačila, tudi poljubiti roko v zahvalo za to. Torej, kakšna spremembe tudi do današnjih dni. No in tukaj imamo pa še en spomenik, vodnjak Josepini Hočevar. Po rodu je bila ta gospa iz Radovljice, veliko je delala, živela v Krškem in je ni imela pač svojih otrok in je sta z možem zelo veliko sredstev namenila prav razvoju šolstva. Veliko je obdarovala tudi otroke z oblačili in kako lep simbol. V Radovljici so leta 1906 postavili spomenik v zahvalo za vsa ta njena dejanja in ravno s podobo šolarčka, ki nosi oblačilni videz takratnega časa. Ve se, kdo je ta deček bil in skratka en krasen spomenik tej oblačilni kulturi v šolstvu tudi na tem, torej v spomeniku, ki si ga seveda, ko boste v Radovljico šli, lahko tudi ogledate. Še ena misel. Učenci morajo biti snažni in dostojno oblečeni. Lepotičenje ni dovoljeno. Lahko bi rekli, da je to veljalo za neke davne, davne čase. Ampak so te misli zapisane iz pravilnika druge gimnazije, to je gimnazija Bežigrad oziroma Poljanska gimnazija, leta 1965. Ne tako strašno daleč nazaj. Torej, ko deklice niso smele uporabljati nobenih ličil in lahko bi rekli, da je danes podoba postavljena na glavo, če obiščemo te gimnazije. No in tukaj imamo tudi še eno fotografijo otrok,
iz osnovne šole Čeče Katarina nad Trbovljami leta 1905, kjer je tudi tako zelo izbrana, sem jo zato, ker je taka tipična podoba šolske fotografije. Na eni strani so deklice, na drugi strani dečki, seveda, kjer je bilo možno, so bile posebej deške šole, posebej dekliške šole, kjer to ni bilo možno, so strogo sedeli dečki posebej, deklice posebej in tako je tudi na fotografiji in seveda nekako v sredi tudi njihov učitelj. Zelo, zelo pomembna pa skoraj da širši javnosti, prav gotovo neznana, je anketa o obleki učencev pred drugo svetovno vojno. Učitelji so namreč razposlali po vseh šolah prave anketne vprašalnike o tem, kako se oblačijo učenci na teh šolah. Učitelji so jih izpolnjevali in pošiljali potem na zbirni center. Kot ste mogoče že ta čas prebrali, kaj je sodilo med osnovne standarde, kako naj bodo tisto minimalno, kaj naj ima en deček za obleči in kaj ena deklica. In poleg tega so izračunali, da človek pri navadnem življenju zamaže nogavice v enem, srajco v štirih, spodne hlače pa v osmih dneh. Skratka, si sploh lahko predstavljamo ta standard tam leta 1937, ko je ta anketa potekala. In če nadaljujem, rezultat je bil, da velika večina šolskih otrok ne zadošča niti temu osnovnemu standardu. Zlasti fantje na podeželju niso v veliki meri sploh imeli spodnjih hlač, jih niso nosili, ampak lahko pa rečemo, da so prav iz te ankete znani tudi, jaz poznam pa tudi ta drug obraz, recimo v krajih na meji z, z italijansko mejo, z Italijo, so pa učiteljice zapisale, da pa deklice recimo nosijo tudi svileno perilo, ker je bližina Italije, ker je ta možnost. Torej ta dva kontrasta in, kot pravim, zelo zanimiva anketa, ki nam veliko pove. Želja te ankete je bila, kako izboljšati to oblačilno podobo otrok, vendar se je začela druga svetovna vojna in so te načrti splavali po morju. Naj samo omenim, da je ena od zelo, zelo značilnih oblačil otroških, tako imenovana marinarska obleka ali mornarska obleka. Danes marsikdo tega ne pozna, ampak poglejte, že Kunc, to je bil en taš zelo znan krojaški mojster, iz leta 1895 je pri nas v Ljubljani že objavljal kroje za to marinarsko obleko, pa tukaj imamo eno lušno družino otroke iz leta 1952, ki so še vedno nosili ta tip oblačil za slovesnejše priložnosti, tako v šoli ali pa pač drugače v privatnem življenju. Še nekaj bomo omenili, od zgodne pomladi do pozne jeseni so šolarji hodili bosonogi v šolo. Tukaj imamo ene lušne ribniške učence, ki vidite, so vsi bosonogi, samo gospod učitelj je v čevljih. To ni bil samo znak revščine, pač pa je bila tudi neka splošna navada. Vendar lahko rečemo, da v mestih pa ni čisto veljalo in v Ljubljani so zagotovo veliko več nosili čevlje, kar boste lahko tudi na fotografiji potem videli. In smo pri tem famoznem vprašanju o šolskih uniformah skozi čas. Pravzaprav moram navadno veliko večino ljudi kar razočaram s tem, ko rečem, da takih klasičnih uniform pri nas na Slovenskem skoraj da ni bilo. Uniforme so nosili sicer profesori, zlasti gimnazijski profesori, kot državni uradniki v določenem obdobju tam do prve svetovne vojne, so imeli pač to pravico in dolžnost nositi tako uniformo za svečane priložnosti.
Potem so bile uniforme razširjene tam tistem obdobju fašizma, nacizma, ko so šolari zlasti po zrapalsko mejo, leta 1920, ko je ta naš zahodni del našega območja spadal pod Italijo, so naši slovenski otroci seveda morali v teh fašističnih šolah nositi te uniforme. Zanimivi so zapisi, ki pravijo, da so probali tede naši Slovenci recimo na proslavah izkazati nek upor, da so se oblekli v neko barvo, belo, rdeče, modro, narodne barve, da bi s tem nekako pokazali upor, seveda so nadzorniki to budno spremljali in kaznovali vsako tako dejavnost. Drugače pa pri nas zelo, zelo razširjeno uniformno oblačilo, črna šolska halja, navadno z belim ovratničkom, ki pa je imela različna, v različnih obdobjih različne pomene. Naj tukaj samo spomnimo, da so se šolske uniforme prvič pojavile v Angliji v prvi polovici 16. stoletja. In sicer v dobrodelnih šolah za revne otroke, tako da so otroci sploh lahko prišli v šolo. To je tisti smisel, zakaj so se uniforme razširile. No in ta ideja se tudi pri nas pojavlja skozi ves čas. Kaj je namen uniforme? To, da zaščitiš svojo lastno oblačilo in da se z njo zakrijejo socialne razlike. No in če povem podatke o tem, kdaj se pri nas pojavijo te težnje po uniformnem oblačilu, kot pravijo strokovnjaki, da moramo tako reči tej šolski halji, ne uniforma. Leto 1906, zelo zanimivo, se prvič pojavi ideja o tem, da naj bi učitelji imeli uniforme, uniformne halje, po vzoru sodnikov ali zdravnikov. Napisali so najbolje v sivi barvi. No in v zelo podobnem obdobju, tam 1908, pa tudi en učitelj, ki je potoval v Italiji, piše, da je v italijanskih šolah videl otroke oblečene v enotna oblačila, v enotne šolske halje in bi zelo priporočal, da bi se to uvedlo tudi pri nas v naših šolah. In kot vidite, od tega začetka 1906 do današnjih dni se to vprašanje vedno znova pojavlja. Vsake toliko časa so bile močnejše, je močneje uspelo ohraniti to nošenje uniform oziroma hal. Posebej je to veljalo v mestih in posebej v tem našem zahodnem slovenskem območju. Vendar tukaj res moramo omeniti, da se izkaže tudi ta individualnost nas Slovencev, ki pa kaže na to, da so že dekleta, ko so nosile te šolske halje, prosile svoje mame ali šivilje, da jim naredi malo drugačne žepe, malo drugačen ovratnik, malo drugačne gumbe, samo da ne bi bili enaki kot vsi sošolci. Seveda pa tukaj, kot že vidite na fotografijah, za redovniško šolstvo so pa absolutno veljala tudi določena pravila obnašanja in določen uniformni tip oblačil, torej pri uršulinkah. No in tukaj imamo pa eno zgodbico iz prve državne gimnazije Ljubljana, Vegova gimnazija je to, ko je bil spet tist novi val zahtev po tem, da dekleta v šoli nosijo črne halje, to je sredi 50-ih let, so se mladi temu seveda na svoje načine upirali in v tem razredu, ki ga je vodil, razrednik je bil znani profesor Miroslav Adlešič, so imeli profesori to nalogo, da pregledujejo, ali res dekleta nosijo primerne šolske halje. In tako je nekega dne profesor Adlešič pred tablo poklical eno dekle, ki je imelo haljo sešito tako nabrano in skratka je odstopala od tistih normativov. Rekel je, naj se zavrti okrog, dekle se je zavrtelo in je rekel, ja, ampak
to ni šolska halja, to je plesna obleka. Potem je poklical drugo, ki je imela tako haljo kot mora biti in jo pohvalil in rekel, da pa tudi taka halja kaže na lepo dekle, da torej ni pomembno, da je tako zelo nabrana, ampak kot vidite, kak pomemben simbol je imela šolska halja. Ob slovesu od gimnazije so se maturantje tega razreda slikali pod podobo tiste plesne šolske halje, ki so jo obesili tamle zgoraj na strop, na steno razreda in v posmeh ali v slovo, tisto preširno slovo od šole, se poslovili tudi od teh halj. Vsi poznamo še eno, drug tip uniformnega oblačila, torej pionirsko oblačilo, ki smo ga pionirji nosili ob določenih slovesnostih. Seveda so imela poseben tip predpisanih oblačil tudi razne šole za določene poklice, ki so potem v življenju potrebovale takšne oblačila, kot je recimo tele lušne dame iz gospodinske šole v Ljubljani leta 40. Pa ne smemo seveda pozabiti medicinskih sester oziroma srednjega zdravstvenega šolstva, torej so dekleta z Jesenic. In smo pri oblačenju ob slovesnih šolskih priložnostih. Vsi vemo, da je matura tist velik, velik dogodek ob koncu, ob zaključku izobraževanja. In ta nit se vleče od nekdaj pa, kot vidimo, tudi do današnjih dni. Zdaj še v začetku 60-ih let je bilo zelo značilno, da so si fantje sposodili smokinge, cilindre, in tako opravljeni šli po mestu. Tudi dekleta so imela pač resna oblačila. Potem pa se je to seveda spremenilo. Tako je zgledalo, in tukaj imamo lep primer, kako je pa zgledalo slovo o mali maturi, kot danes rečemo temu valeta. Zelo značilen znak je bil bel nageljček na prsih, medtem ko je za veliko maturo veljal rdeč nageljček kot simbol slovesa. Mogoče škoda, da tega danes šole ne uporabljajo, ker je eno tak lep zunanji simbol. In da ne bomo rekli, da se samo današnja dekleta preveč trudijo za maturantska oblačila, da dajejo preveč sredstev in preveč pozornosti namenjajo temu, bi lahko to skoraj zagotovo rekli tudi za maturantke iz leta 1883, to je ena najstarejših fotografij, ki jih imamo v muzeju o maturantkah tega učiteljišča, kjer vidite, da je vsaka obleka tudi posebna kreacija zase. In da počasi strnemo to našo današnjo pripoved z enim primerčkom, kako se da slediti tudi s pomočjo takih lepih fotografij neki zgodbi, nekega posameznika, človeka. Tukaj smo vzeli primer iz Ljubljane. Gospod Marko Račič nam je podaril fotografije njegovega očeta, Boža Račiča, ki je bil tudi učitelj in etnolog, etnograf. Tukaj je slikan v četrtem razredu prve mestne ljudske šole na Ledini leta 1898. Če se ne motim, bi moral biti tale fant. Pa ga potem čez leta srečamo kot maturanta ljubljanskega učiteljišča leta 1909, tamle na sredini v zadnji vrsti. Je čist zgorej, mladi bodoči učitelj, ki ga potem srečamo kot učitelja, svojo družino v Adlešičih v Beli krajini na njegovem enem prvih delovnih mest, skupaj pred šolskimi vrati šole, kjer je poučeval. Torej, teh zgodb... No, tukaj le v naročju, a ne, je... A ne, tole je zraven, že tata velik fan. Ja, je tukaj le naš gost, gospod Marko Račič. Ja, gospod Marko Račič, ki je bil drugi od otrok.
takih zgodb je lahko veliko, če imamo veliko podatkov in vsak od teh podatkov je dragocen, vsak dokument je dragocen. Lahko sestavimo zelo, zelo opisano zgodbo o tej oblačilni podobi v šolstvu, ki nima meja in o kateri lahko prav vsak nekaj o tem pove. Jaz se vam zahvaljujem za pozornost in vas seveda vabim, če imate kakršnekoli podatke, fotografije ali dokumente, da z mano še pokramljate in tudi to delite. Hvala lepa. Predavateljici, zdaj pa dajem vam besedo, tako da kar na dan z vprašanji. Ja. Bi kdo želel kako svojo izkušnjo povedati? Izvolite, se sedaj čisto sproščeno pogovarjamo. Ja, izvolite. Kakšen je vaš pogled na današnji čas? Glede obleke. Glede obleke. Jaz mislim, torej ne verjamem, da se bi enotna oblačila uveljavila pri nas. Ker je to zgodovina že prevečkrat pokazala, da mi Slovenci preprosto nismo za to. Ne rečem, da je to slabo. Enotna oblačila imajo in pozitivne in seveda tiste negativne stvari. Mislim pa in celo opažam, da se prav čisto v zadnjih letih daje malo več poudarka na tem, da v pravilnikih v šolah že piše čisto sicer zdaj nek ohlapen stavek, ampak učenci morajo priti v šolo primerno oblečeni. Kaj zdaj recimo par desetletij ni bilo v teh pravilnikih. Težko je reči, kaj je to primerno oblečeno, to tudi pripovedujejo učiteljice, ki imajo izkušnje, da seveda ne smeš nekomu prepovedati, da ne smeš biti tak ali drugačen. Ampak kljub vsemu so neki koraki in jaz osebno mislim, da bi morali iti nekako v to smer priporočil, kaj je pa le primerno tako za učenca, kot za učiteljico ali učitelja v današnjih dneh. Zanimiva mi je bila, ko smo prej se pogovarjali o kavbojkah, zanimiva mi je bila misel ene učiteljice, s katero sem se pogovarjala, ki pravi, da je pa ona zato rada v kavbojkah, ker se ji zdi, da je s tem bližje učencem. Da je bolj povezana z njimi, da jo sprejemajo bolj enakovredno, da jih bolj zaupajo. Tako da, recimo, mnenja so različna. Vsekakor pa, ja, mogoče bi kazalo nekako razmišljati v tej smeri, da za recimo slovesnejše priložnosti, za kakšne posebne dogodke na šoli, da pridejo primerno oblečeni tako učenci kot učitelji. Kaj pa zdaj primerno kot treba? To je tista stvar. To je pa tista stvar. Da bi rekla bolj, predvsem čisti povrejeni, kakor koli. Če lahko povem. Ena se ne mi izmišljene, recimo, valeta, ki ste omenili, kultura, je pa podelitev diplome pa nič. Je pa malo bolj tako, ali je zanimivo? Pa tudi to se že uvaja, so ena posebna, na nekaterih fakultetah imajo posebna določila. Kako priti oblečen na podelitev diplome. Ponekod imajo ta določila. Je bila tudi enkrat oddaja o tem, tudi malo zgrožanja, kako mislim, da je šlo za strojno fakulteto, če se ne motim, da dekan zahteva, da so fantje, v glavnem večinoma je moških, oblečeni v obleki, da pridejo na zagovor diplome. Še kaj? Se spomnite, vam je prišlo na misel, kaka vaša oblekica, kaka vaša prve kavbojke. Jaz sem jih recimo dobila iz Trsta. To je bilo nekaj, mislim, največ. Tudi v knjigi je ohranjeno eno pisemce, ker mi je sorodnica iz Kopra prinesla, nabavila. Ne vem, po naključju se je to pismo ohranilo.
nabavila, kao bi te napisala, me podučila, kakšne so tisto leto moderne. Ker mi, jaz sem pač iz Bele krajine, nismo toliko sledili tem tokom, kot so iz Vopra, ja. In tako naprej. Jaz imam eno vprašanje. Ja? V bistvu v sklopu svoje magisterske naloge sestavljam zgodovinsko verodostojno prireditev in pač potrebujem kostum učiteljice. Se pa osredotočam na prvo polovico 20. stoletja. Kaj predlagate? Material, ne vem. Zdaj, naj bi bila obleka strogo zaprta ali je lahko tričetrtinska? Tako kot... Tukaj so že meje, rekli ste prva polovica 20. Če so 30, če so 20, v bistvu je že malo... Celotno prvo polovico do 60 let še zraven zajemam. Potem je še drugo vprašanje, ali je to mesto ali je vas? Podeželje. Podeželje. V bistvu imam eno sliko s fotografijo iz šole. Ja. Tam je vidna obleka tričetrtinska, v bistvu je iz 60 let. In nekako si zamišljam, da bi po tisti fotografiji. No, ravno to sem vam želela svetovati. Najbolj čudovito je, če dobite podatke iz okolja, v katerem delate. Fotografije, to je pač tisti zadetek v polno, ne? Da jo podrobno preučite, da veste, da gre za neko učiteljico, da to lahko rekonstruirate. Sicer je pa, se boste pa verjetno oglasili lahko tudi pri nas v Slovenskem šolskem muzeju, ja? In ker je zdaj že nekaj raziskav na to temo, prav o oblačilni podobi učiteljic, kjer boste pa lahko izbirali. Za nekaj se boste morali med temi možnostmi, ki so, se boste pač morali za eno stvar odločiti, ampak vsekakor je najboljše, če najdete vsej nekaj fotografij iz tega vašega območja. Kaj pa tak približni material bi mi lahko kako... Materiali, prvo, čim bolj naravni, ne, kakavovna, barve ubite, umirjene, čeprav so že barve v tem, recimo tam do 1910. Je bila v glavnem kombinacija črno-bela. Ker so bile ženske učiteljice zelo podobne tej moški zunanji podobi. Ne. Mogoče so imele kake črtice na bluzicah, ali pa kake čipke, ne, to je bilo tudi. Potem pa se že začne ta en spektr barv, takih rjavkastih, rdeč, tak ubito rdečih, kot je mogoče tale, ko smo jo dali na podobo učiteljice. To, recimo, podobo smo tudi ustvarili tako, to je črno-bela fotografija, ampak smo že za naš koledar se šli malo nadgradne, da smo poskušali pobarvati nekaj likov, seveda poskušali potem, kakšne naj bi takrat barve bile, kakšna oblačila naj bi bila in zato ene take barve ali pa kaka zelena obita, takšne. Je pa precej čipk, ampak čipke morajo biti kvalitetne, ne? Da se, če se poskušate čim bolj verno rekonstrukcijo. Ne? Prosim. Še kaj? Če ne, pa magari polu, ne? Ja, ne, tako, ne veze na pogovoru. Hvala lepa še enkrat in se priporočamo še kaj.